Tako kot voda priteče v pralni stroj, mora tudi odteči. Zato je odgovorna oziroma zaslužna lužna črpalka. Simptomi okvarjene lužne črpalke se prepoznajo. Prvo, črpalka postane dosti glasnejša, kot je bila včasih. Potem voda ostaja v pralnem stroju nekje ob koncu glavnega pranja, lahko tudi med izpiranjem. Nekateri zlati pralni stroji imajo celo električno vezavo narejeno tako, da v kolikor je črpalka za nič, sploh stroj programa pognal ne bo. Nekateri stroji, ki imajo še ta programator, da se vrti, se potem v primeru okvarjene lužne črpalke ta programatorček vrti kot vrtiljak do prve pozicije stop. No, pri ta novih pralnih strojih nam pa mašina tako ali tako sama pove z nekim izpisom napake, kaj fali. Ti simptomi seveda veljajo samo v primeru, da smo predobro prepričani, da je filter pretočen, da so cevi pretočne in da je tudi odtok čist. V pralnih strojih najdemo dva tipa lužnih črpalk. Pump. Ta je star tip, ki uporablja asinhronski motor, ki poganja propeler. Seveda, te črpalke, sploh če so stroji na kakih vikendih, na morju, v apartmajih, ki nekaj časa stojijo, rade zatajijo in je potrebno jih podmazovati v bistvu v začetku sezone, ker če mi tak stroj zalaufamo in to pustimo, črpalka ki se ne more obrniti, pregori in potem jo je treba menjati. Te črpalke so seveda močnejše in so prave divjakinje, ko mečejo vodo ven, zato se je že zgodilo, da je kako cel vrže z umivalnika in tako naprej, kolikor je odtok pralnega stroja speljan na tak način. Potem pa so tukaj te novejše črpalke, ki uporabljajo magnet, ki se takole trese, vibrira. Taka črpalka seveda ni tako močna kot ta, a je vseeno dovolj efektivna, da vodo izvrže, je pa tudi tako, te črpalke lahko delajo daljši čas od teh asinhronskih, niso tako občutljive na podmazovanje, a seveda, ko enkrat pride voda v ta notranji del, potem tam zarusta in taka črpalka je za zamenjati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Seveda odvisno od tipa pralnega stroja, je pa tako, da v 95% primerih je črpalka na sprednji strani, eni jo imajo na levi, drugi na desni. Skratka, dovolj je že, če stroj mi položimo oziroma nagnemo na steno. Jaz bom zdaj v tem primeru, sem ga že dal kar na hrbet in tako. In tole je ta črpalka. Zdaj, lahko jo menjamo tako, da tukaj krvijake odvijemo in sploh ohišja ne jemljemo dol. Tudi to je ena taka hitrejša opcija. Lahko pa, vkolikor želimo vse sčistiti, vse skupaj z cevjo vred vzamemo dol in očistimo, zamenjamo. A ne, zdaj vidim, kako je narejeno. Ok, v redu. Tukaj se lahko naredi enostaven servisni poseg, da ne rabimo niti tega vsega dol jemati. In samo odvijemo vijake na črpalki. Prvo odklopimo tale konektor. Tukaj zdaj v tem primeru so križni vijaki. Prej seveda spustimo vodo iz filtra ven, če ne se nam bo tule vse ulil. To so osnovna pravila. Tako. Trije vijaki, evo ga, in lužna črpalka je zunaj. Zdaj, včasih se zgodi, te dve so seveda identične in so primerne za ta določen tip pralnega stroja. Je pa tako, da včasih v trgovinah nimajo točno take črpalke, kot jo želimo mi oziroma kot jo potrebujemo in obstaja tudi starejši tip črpalke, ki pa ima, tu ta ima vse skupaj, ki ima ločene kontakte. Seveda, včasih, ko se mudi, s tem nič narobe, ker je taka situacija rešljiva in sicer ta konektor, ki ga imamo tukaj, z olfa nožom prerežemo na pol. Na tak način lahko potem priključimo samo črpalko.
точно посредини. Тако. Тако смо си зарезали. Тале затич се лако одмакне, озирома одломи, ке се га не потребуе. Тако. Пазимо на прсте, просим вас. Тако. In takole vzamemo te zatiče dol. Pomembno je tudi zdaj pri temle kontaktu, da se še odreže tale del, da se ne urežemo, priporočam škarje. In tole takole prerežemo. Tukaj tudi ni nič narobe, če res želimo narediti dobro, da si ta del polepimo z nekoliko sekundnega lepila, samo zato, ker to več ni skupaj, da potem to drži na mesto. Načeloma je tak proces, postopek popolnoma varen in se ga lahko naredi, vkolikor pač nimajo te pumpe. Nič narobe. Tako. Jaz si seveda pomagam z aktivatorjem, da pospešim sušenje. Če tega ni doma, se samo malo pusti, par minut, se gre malo na svež zrak. Tako. Nova črpalka se zdaj zmontira nazaj. Pomembno je tudi, da takole pogledamo, če je slučajen pršel kaj med tesnilo in samo ohišje, ker to lahko povzroči, da bo potem taka črpalka puščala, če ne bo pravilno zmontirana. Tukaj so zareze. No, dej. Evo. Ko smo jo lepo takle gor nataknali, se mora res dobro usediti in zdaj vrnemo vijake. Te novejše črpalke je definitivno lažje menjati kot ta stare. Zdaj, ko smo črpalko dobro pritrdili z vijaki in ker smo konektor seveda vzeli narazen, ga razpolovili, je tako, pri teh črpalkah na magnet je vseeno ta faza nula, kako je, ker magnetek v bistvu dela samo gor-dol in tukaj ni potrebe gledati, kako je stvar priključena. Ne? Razdrli smo konektor, v bistvu, ki onemogoča nepravilni položaj, v tem primeru ni nič narobe. Tako. In taka črpalka je priključena. Vrnem ploščo gor in stroj je pripravljen na žehto. Za popravilo črpalke sem potreboval ravni izvijač, križni izvijač, ker sem len šraufarco. Če je treba razpoloviti konektor, se potrebuje olfanoš, kake škarice in sekundno lepilo tudi pride prav. Ja, no, pa novo črpalko, to ne smemo pozabiti. Pomembno je to, zdrava črpalka bo pravočasno izčrpala vodo iz stroja, pri zagonu centrifuge bo zmogla vso to iztisnjeno vodo pravočasno izčrpati, s tem bo tudi motor in sam pogon stroja manj trpel, perilo bo bolj spravno, skratka, dobra pumpa je ipak dobra pumpa. Če se pa črpalko da zamenjati na pralnem stroju, itak da se jo da. Se vam je dopadl video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljanju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste starim, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk,
hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.